Dame in čestitke, še zadnjič v tej sezoni zmaga proti Mariboru, Meserju, nekakšna vaša že stalnica, kar se tiče tekem proti Mariboru, pa mislim, da tudi dobra predstava za konec sezone. Ja, odlično smo odigrali proti Mariboru, res pa tudi, da nekako imamo recept za njihovo igro in danes razen manjše krize v drugi četrtini pač vodili in brez nekih težav zaključili tudi teh 11 točk. Ni neka velika razlika glede na dogajanje na igrišču. Drugače pa generalno gledano, sezona zopet uspešna, lahko bi bila še malo bolj. Nismo bili v določenih trenutkih pravi formi, predvsem v enem periodu sredine lige za prvaka. Res pa je, da smo naredili veliki čudež v rednem delu, ko smo 9 krat zaporedoma zmagali. In, če sem lak zbiral, kde je forma najboljša, vseeno definitivno zadetek upolno, da smo igrali dobro, ko je bilo naredi potrebno. Vendar le letošnji ligi za prvaka 3 zmage, lani ste končali z ničlo, velik napredek. Velik napredek, po matematiki bi morali pogotovo imeli 6. Težko je to napredovati, iz leta v leto se gledalci menjujejo, iščemo nove obraze, ki so nekje v svoji karjeri zalutali in iščejo klub, ki se bo zopet vrnili, nekako pokazali šarkarske javnosti. Videli bomo, kaj bo, se pravim, tudi nismo imeli, ne vem, kaj sreče, za tremi zmagami bi lahko tudi bili v polfinalu, pač nismo. Če potegnemo čuno bilo, četvrta sezona je bila odlična in upajmo, da bodo prihodni tudi tako. Kaj se daj sledi, boste dali ekipi prosto ali treningi ali že boste začeli sestavljati novo ekipo? Dejstvo je, da bo potrebno zapravo se pogovoriti, ker sam ne vem točno, kdo ima kakšne pogodbe. Načeloma bomo naredili dva pol tedna premora, se pravi do ponedeljka 21. oziroma torka 22. maja. Ponedeljka toga imamo, poključili najbolj tamošnje mladince in poskušali dogovarjati tehniku, individualnu taktiku. Te igralce, ki bodo ostali, in potem tudi počasi verjetno razmišljali o naslednji sezoni, kako in kaj. Kako je z vašo pogodbo? Meni pogodbo poteče po tej sezoni 2012-2013, videli bomo, kako se bodo stvari na prvi spetali. Še ambicije ostati v Šentjurju? Ja, jaz bi imel ambicije iti naprej, videli bomo, kaj se bo zgodilo, kaj bo trg pokazal v prihodnjih dneh, v prihodnjih mesecih.